če nosite vi v sebi eno spoštovanje do drugih ljudi predvsem, pa do inštitucije, kjer ste zaposleni, pa do šole, v katero hodite, pa do države, v kateri živite, ne glede na to, kaj si mislite o njej. Če vi v sebi to nosite, potem vam bo s temi pravili zelo lahko. In jih boste z lahkoto v svoje življenje pripeljali. Če pa imate vi karakter nadutega človeka, arogantnega človeka, vzvišenega človeka, lahko pojeste vse knjige o bontonu in protokolu in jih nikoli ne boste osvojili, ker ne boste pravil mogli v svoje življenje upeljati zaradi svojega značaja. Ta pravila so namreč fair. So fair. In vam pomagajo pri komuniciranju. Vas ne omejujejo. Izgled torej ustvarja vtise, če vi želite to ali ne. Zdaj pa, ne boste mi slišali reči, da to je prav in to je narobe. Zakaj ne? Odvisno od situacije, odvisno, kjer dogodek je, odvisno, ne? Ne morate kar posplošiti, ker tako iti na rok koncert ne bo v redu. Niti slučajno. Tako iti prodajati zavarovalne police, ne vem, če boste kakšno prodali. By the way, to ni za nikamor. No, ne, gole noge, nemo kasine, prosim, ne. Ok, skratka, z izgledom dajete vtise. Ni vseeno, zabaven to protokol, ne. Vsako pravilo ima na koncu eno vejco, skoraj vsako. In za to vejco so naštete pol neke izjeme, ne, ko to pravilo ne velja. To, prosim, ne, ne, tudi to, ne, ampak, pa ste zdaj, tudi to, ne. Pomembna sestavina poslovnega komuniciranja je čas. Svoja predavanja vedno začenjam ob udarcu na gong in to iz spoštovanja do ljudi, ki so točno prišli. To pravilo nima vejce. Zamujanje je nespoštovanje časa drugega človeka. Ej, vsa pravila jemljite življenjsko, življenjsko. Neč na pol se ne dela v življenju. V celoti. Zdaj, pri vikanju in tikanju gre za jasno dvosmeren proces. Vi, vi, ti, ti. Ne vi, ti. Vi, ti ni v redu. Vejca. Razen, ko imate eno teto, ko jo vikate, pa ona vas tika, pa to ostane. Imate razredničar, ko vi jo vikate, ona vas tika, se dobite na 20-letnici mature, ostane tako. Izjemoma se to seveda nali. Ampak načeloma, ne, tisti, ki kar a priori tikajo ljudi zato, ker so mladi. Ker je nekdo natakar. Eni tikajo ljudi, ki, ali pa, ko so še delali na bencinski črpalki, da mi tok in tok bencina. Zakaj že? Smo spet pri spoštovanju. A? Koliko menemička stvar o enem človeku lahko pove? To so te višinske bolezni, veste. Ko gre za, sicer imam poljše to naslavljanje, ko se vi pogovarjate recimo z županom, ki ga vsi poznamo, je to vedno gospod župan. In ne Zoki, gospod župan, ali pope moj v Kopru, gospod župan, minister, gospod minister, predsednik uprave, gospod predsednik, predsednik vlade, gospod predsednik, predsednik države, gospod predsednik. Ne? Vedno s funkcijo, gospod direktor, ali če imate tlele na faksu, gospod profesor, gospa profesorica, vedno v ženskem tudi, ne? Mali pogovor. Katere so prepovedane teme, o katerih, to mali pogovor, tako imenovani small talk, ne? Ja, tako je. Torej, politika. Koga boš volil junija meseca, te nič ne briga.
si šel v nedeljo k maši, te nič ne briga. To se ne sprašuje. Intimne stvari si bil uspešen včeraj zvečer, te nič ne briga. Bolezni. Vsi poznamo ljudi, ki jih vsak dan kaj boli, tudi če jih ne. Ne? Z mobilnim telefonom imate milijon možnosti, da se usmešite. Že s tem, kakšno melodijo zvonjenja imate. Evo, to so te ustvarjalni načini za držati nož. Obleka torej ne naredi človeka. Zagotovo pa naredi določen vtis, če vi to hočete ali nočete. Ni vseeno, kako ste oblečeni na določenem dogodku. Če se zjutraj pogledate v ogledalo in je vaše vprašanje, a si moram jaz danes umiti lase? In potem rečete, bah, bo, danes še bo. Takoj si pejte umiti lase. Ker če ste se to vprašali, sigurno niso več okej. Ne? Razmerje stranic 1:2. In ne 1:5, ne? Kot so ene zastave, tako dolge. Torej 1:2. Tega razmerja ni pravilno, da se ga spreminja. Tako da, kar po pameti, pa prosim spoštovanjem eden do drugega. Hvala, gremo domov.